teden Evrope je prvi, ki bo potekal med 7. in 13. majem. V sklopu tega smo pripravili 6 dogodkov, kar 3 se bodo prvi odvili v torku 8. maja in sicer ob 11. uri otvoritev pregledne razstave slovenskih volitev v Evropski parlament, ki jo pripravljamo skupaj v sodelovanju z Muzejem novejše zgodovine Celje, ki so nam nudili vso strokovno pomoč in tudi gradivo pri pripravi le-teh. Razstava neposredno nagovarja prioriteto Evropske komisije o informiranju državljanov o prihajajočih evropskih volitvah 2019. V tej točki naj povem, da razstava ni namenjena propagandnim reklami tako prihajajočih lokalnih kot državno-zborskih volitvah, ampak gre zgolj za pregled na začetku Evropskega parlamenta, volilnega sistema, poslancev in pa v zadnjem delu pregledu slovenskih volitev v Evropski parlament leta 2004, 2009 in pa 2014. Nadaljevali bomo, kot je že Sonja omenila, z enim izmed bolj popularnih dogodkov, le kako ne, gre za degustacijo vinov in sirov. V tem sklopu seveda vabljeni starejši nad 18 let, bo pa ta dogodek se izvedel tukaj v kavarni 8. maja ob 8. uri zvečer. Namen je predstaviti kulinarično raznolikost držav članic, sommelier bo izbral različna vina in tudi prikazal kombinacijo z siri. Dogodek, ki se ga vsako leto že redno udeležujemo, smo bili povabljeni tudi letos k sodelovanju Evropska vas, ki bo pa potekala na Krekovem trgu, prav tako v torek 8. maja. Namen je, da ima informacijska točka Europe Direct svojo stojnico, na razpolago bodo publikacije. Vemo tudi, da so evropske tematike včasih težko predstavljive in razumljive, zato bomo skušali le-te na nek zabaven način predstaviti. To bo preko kviza v Evropski uniji in pa preko kolesa sreče. Nadaljevali bomo v četrtek, 10. maja, med 10. in 13. uro. Pomembno nam je v Celjskem mladinskem centru in tudi informacijski točki, da dogodke ne pripravljamo zgolj samo v Celjskem mladinskem centru oziroma v celjski okolici. In zato je bil tudi namen, da smo mi proaktivni, da in mi stopimo izved našega lokalnega okolja, zato smo v sodelovanju povabili vrtec Vojnik. Mi bomo šli v 3 njihove skupine najmlajših otrok, v starosti 3 do 6 let, in izvedli 3 delavnice, popotovanja po Evropski uniji, seveda vsebina ponovno prilagojena njihovi starosti, preko igre Človek ne jezi se, bodo spoznavali države članice, zastave, glavna mesta in pa skozi pobarvanke, kovance in bankovce evra. Pravijo, da je smeh pol zdravja in tega se v Celjskem mladinskem centru dobro zavedamo in sprida izkoriščamo. Zato bomo v petek 11. maja ob 21. uri pripravili stand-up. In sicer v izvedbi Jerneja Celca, ki je komik, scenarist in režiser in bolj poznan po roastu Vida Valiča, radijski oddaji Na val smeha na Valu 202 ter po Skečoholikih, v kateri tudi igra in je režiser. Družbo na začetku bomo pa delal en mlad slovenski stand-up komik in sicer Maticko Košar, študent, nekdanji metalec, ki rad pripoveduje o dogodivščinah in študentskih domov v Rožni dolini. Se veselimo, seveda sta dobila nekatere usmeritve, da pripravita na evropsko tematiko. Mislim, da se bo to dotaknila odnosov s sosednjimi državami, z ostalimi državami, članicami, kako smo se, ali se nismo Slovenci spremenili, odkar smo EU, tako da zna biti res zabavno. Zaključili bomo pa teden Evrope z tržnico v soboto 12. maja med 10. in 13. uro. Sobota je dan za tržnico, ne samo zato, da nakupimo vse potrebščine za celoten teden, ampak da se tudi podružimo. In to je eden od namenov te tržnice, da našim prostorom pripravimo eno druženje z slovenskimi ponudniki slovenskih proizvodov, z kmetijami in da jim damo možnost za predstavitev. Trenutno so nam potrdili sodelovanje turistična kmetija Arbeiter iz Reč, znani po suhih mesninah, tudi lenovega mesa, tudi degustacija jelenovih burgerjev, čebelarstvo Majcen, svojo paleto čebeljih produktov, pekarna Geršak, turistična kmetija Flis s svojimi mlečnimi izdelki in pa domača štefuna. Dogodek je namenjen promociji kmetijstva in razvoju podeželja. V pripravi samega dogodka in
pomoči iskanju novih potencialnih sodelujočih so nam pomagali tudi Kmetijsko-gospodarska zbornica Slovenije, Kmetijsko-gozdarski zavod Celje in pa Združenje ekoloških predelovalcev in predelovalcev Deteljica. Na tej točki tudi seveda z veseljem povabim vse ostale, ki so zainteresirane, da bi radi sodelovali na dogodku, tako kmetije kot trgovine ali ostale organizacije, ki predelujejo slovenske pridelke in hrano, da se obrnejo na nas, še vedno imamo prostor in bi radi res brali čim več ponudnikov, da ponudimo nek pester izbor in malce odmik od tradicionalnega stalne ponudbe, ki je pa v soboto na Celjski tržnici. S tem zaključujemo Teden Evrope, potem pa v nadaljevanju, ali pa nekatere dogodke se tudi prekrivajo, filmski Teden Evrope. Zaradi dobrega zanimanja v lanskem letu in naše izredne želje, da se konstantno povezujemo tudi z lokalnimi ostalimi organizacijami, smo se odločili, da to letošnjo dogodek predstavimo v mestni kilometrih. Seveda so bili več kot navdušeni, imajo vso potrebno infrastrukturo, da ta dogodek izvedemo in da lahko tudi evropske filme, ki bodo predvajani, ponudimo širši celjski javnosti. Dogodki se bodo izvajali 9., 16. in 23. maja, se pravi vsako sredo ob 8:30 zvečer. Vsi omenjeni dogodki, tako v sklopu Tedna Evrope, kot v sklopu filmskega Tedna Evrope, so popolnoma brezplačni, tako da res vabljeni vsi, da se nam pridružite, da pišete dogodek, ki je vam zanimiv in s katerim bi radi se tudi vi pridružili in izkoristili te priložnosti, ki jih pa Europe Direct, Savinjska in pa Celjski mladinski center upamo, da bomo v maju dobili.